Le kaj bi brez naše koze? Meke. Daj nam mleko. Naša mama naredi odličen sir in skuto iz njega. Še z mojimi krojaškimi uslugami zaslužim nekaj malega. Pa se preživimo. Dobro jutro, oče. Na pašo bom gnal našo kozo Meko. Sej jo slišim, lakota jo tare. Veš, sin, koza molze pri gobcu, to si zapomni. Krojač je imel 3 sinove. Vsak dan je kozo gnal na pašo eden od sinov. Danes je bil na vrsti najstarejši. Miruj, no malo, da te odvežem. Še palico vzamem. Danes greva za sosednji grič. Tam rastejo ob pokopališču rože vseh vrst in tudi grmičev je boš lahko osmukala in se do sitega najedla. Jaz pa si bom iz bezgove veje naredil piščal. Pozno popoldne je že in prav pošteno mi kruli v želodcu. Meka, si sita? Kaj, če bi jo mahnila domov? Si sita za danes? Oče so rekli, da koza in krava molzeta pri gobcu. A si sita? Sita preveč. Še listka ne maram več. Jaz bi pa še vola pojedel, tako sem lačen. Greva. Že oddaleč mi dišijo mamini koruzni žganci. No, pa sva doma. V leso, gospodična, pa lahko noč. Jutri te bo pasal moj mlajši brat. Jaz pa pojdem v gozd po drva. Sta že doma? Je koza sita? O, tako je sita, da še listka ne mara več. Jaz sem pa pošteno lačen. Poslušajte, oče, kako lepo poje piščal, ki sem jo naredil. Grem pogledat v hlev. No, Mekica, si se danes najedla sočne trave? Lačna sem, močno skakala sem, samo še listka ni bilo. Uboga. Le kako naj dajem mleko, če je lačna? Može pokaže mulcu lažnivemu, kje si pasel, da je koza lačna? Kaj ne razumeš, če bo lačna koza, bomo lačni tudi mi. Tvoja mama, tvoja brata in jaz. Dovolj si velik, to bi moral vedeti. A lažnivcev in lenuhov jaz ne bom redil. Vzemi culo in od hiše, pa si najdi delo in si zasluži za vsakdanji kruh. In drugi dan je gnal kozo na pašo srednji sin. Vem za jaso, kjer rastejo sama zdravilna zelišča. Ti veš, Meka, da so zelo okusna, kaj? Jaz pa tudi, ker imaš potem tako dobro dišeče mleko. Še listka ne maram več.
Sta že doma? Se je koza do sitega napasla? Do sitega in to najbolj dišeče paše, kar jo raste tu okoli. Mekica, si danes sita. Lačna sem hudo, skakala sem samo, še listka ni bilo. Ta koza laže, lažnivka lažniva, le poglejte, kakšen okrogel trebuh ima. Če bi bila sita, ne bi tako milo meketala. Uboga žival. Poberi se mi izpred oči, pojdi si služit kruh drugam. In tudi drugi sin je moral od hiše s trebuhom za kruhom. Tretje jutro pa je gnal kozo na pašo najmlajši sin. Le kaj se pri naši hiši dogaja? Oba brata sta morala od hiše, tako so se oče razjezili. Jaz pa te peljem v senožet. Tudi privezal te ne bom, jej kar hočeš, pasi in napasi se do sitega, da bodo oča zadovoljni in da bo volk sit in koza cela. Sita sem preveč, še listka ne maram več. No, greva domov. Še doma kaj postorim. Saj je okoli hiše dela dovolj, samo videti ga je treba. Pa še sam sem ostal pri hiši. Za delo in jelo, kot pravijo. No, greva. No, Mekica, si se najedla sladke trave, gozdnih jagod. Lačna sem močno, skakala sem samo, še listka ni bilo. Ta koza laže. Tam, kjer sem jo pasal, je bilo vsega v izobilju. Ali laže, ali pa je tako lena, da se ji še jesti ne ljubi. Ti bom že dal, se ji ne ljubi. Uboga žival. Kako je mogoče, da sem vzgojil tako neodgovorne sinove? Veš kaj, moj najmlajši sin, svet je najboljša šola za življenje. Karculo na rame in pojdi si služit kruha drugam. Drugo jutro je šel krojač že zarana v hlev, pobožal kozo in rekel: Pridi, draga živalca, sam te peljem na pašo. Greva na polje, kjer raste tvoja najljubša hrana, medena detelja. Pa se do sitega napasi. Moji trije sinovi pa si bodo morali pridobiti znanje v širnem svetu. Čeprav je za pridne roke, doma dosti dela. Kar malo sem zadremal. Meka, kaj tudi počivaš? Si sita. Ne boš več jedla? Sita sem preveč, še listka ne maram več. No, pa pojdiva proti domu. Pojdiva v leso. No, zdaj si pa vendar enkrat sita, a ne, Mekica? Lačna sem, močno skakala sem samo, še listka ni bilo. Kaj? Kaj meketaš? Še listka ni bilo, a ti že pokažem. Lažniva koza. So imeli moji sinovi prav in jaz sem tebi verjel. Mrha lažniva! Krojač je bil hudo žalosten. Po krivici je pognal sinove v svet. Rad bi jih poklical nazaj, a ni vedel, kam so šli in kje si služijo kruh.
Mojster, če vam je prav in če mislite, da sem se dovolj naučil, bi se vam zahvalil za uk. Rad bi odšel domov, da vidim očeta, mater in brata. Bog s tabo. Priden delavec si in dober mizar boš. Mislim, da je res napočil čas, da se postaviš na lastne noge. Hvala, mojster. Za plačilo in za spomin pa ti dam tole mizico. Se ne izgleda, kaj prida imenitno, ima pa čarobno lastnost. Če ji rečeš mizica, pogrni se. Poglejte, mojster! Mizica je pogrnjena in šibi se pod dobrotami. Saj to je čarovnija. No, to mizico ti dam. Dobro pazi na njo in nikoli več ne boš lačen ne ti, ne tvoji domači. Se ne vem, kako naj se vam zahvalim, Že mojster. dobro, že dobro. Ostani še naprej pošten, delaven in dobrega srca. Hvala, mojster. Hvala. Mladi pomočnik je vesel in dobre volje krenil na pot. Ni mu bilo mar, ali je krčma ob poti dobra ali slaba. Ob robu gozda ali ob travniku je vzel mizico s hrbta, jo postavil predse in dejal: Mizica, pogrni se, in že se je šibila pod hrano in pijačo. Pa je prišel do krčme, kjer so imeli veliko slavje. Ej, popotni, prisedi k naši mizi, vodi naš gost. Slavimo praznik Martina, praznik mladega vina. Oh, res ste prijazni. Pa bodite tudi vi, moji gosti. Samo malo počakajte, da znamem to mizico z ramen. Opa! Le čemu tovoriš to staro mizo, saj ni nič prida. Mizar sem, mizar. Mizica, pogrni se. Ti, krčmar, pa prinesi kupice. Za vse, da pošteno nazdravim. Čudno, hrane sploh ne zmanjka, vedno več je. Se bi z njo lahko nahranili vse ljudi naše vasi. Ko spraznijo skledo dobrot, se takoj spet napolni. Kaj bo mizarju takšna miza? Krčmar, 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 kaj bi lahko nocoj pri vas prespal, pa jo jutri zarana mahnem naprej. Pozno je, pa utrujen sem od poti. Seveda, seveda, kar v hišo stopi. Žena ti pokaže sobo. Morda se domislim česa pametnega. Najprej stopim na podstrešje, morda je tam kakšna podobna stara miza. Če je, jo zamenjam. Kaj bo mizarju čarobna miza, ki pričara hrano? To pritiče krčmarju, to pa sem jaz. Če to mizo malo počistim in če bo fanče malo zaspan, zjutraj, ko odide, sploh ne bo opazil, da sem njegovo mizo zamenjal. Lepo počasi in tiho jo moram zvleči s podstrešja. Tako. Ti, čarobna mizica, pa z mano. Mizica, pogrni se. Sveta nebesa, kakšne dobrote! Jedače in pijače najboljše vrste. Zdaj pa
tiho, da mi zarkaj ne posumi. Da nisem, moram na pot, kajti še daleč je do naše doline. Po martinovanju pa glava boli. To je prav gotovo od preveč mladega in starega vina. Joj. Mizar se je zahvalil za krčmarjevo gostoljubnost, plačal nočnino, oprtal mizico in odšel svojo pot, ne vedoč, da mu jo je krčmar zamenjal. Oče, vrnil sem se. Sin moj, kje si bil? Kaj si postal? Izučil sem se za mizarja. Dobrega mojstra sem našel, veliko me je naučil. Dobro je to, sin, dobro. Kaj pa tovoriš na hrbtu? Tole mizico mi je dal za plačilo. Ni kaj prida plačilo, če dobro vidiš. Počakajte, oče, da vidite. To je čudežna mizica. Mizica, pogrni se. Mizica, pogrni se. Mizica, pogrni se. Ja, kaj pa je to? Čarobna moč je izginila. Ali pa je prava mizica izginila? Mizica s čarobno močjo. V krčmi so mi jo zamenjali, ker smo slavili praznik mladega vina in se ga napili. Se ti ni malo sanjalo, sin? Ne, oče, če sem rekel mizica, pogrni se, so se na mizi pojavile najboljše jedi in ni jih zmanjkalo, dokler se je iz sklet jemalo. Joj, le kako sem bil lahko tako lahkoveren, niti pomislil nisem, da bi mi jo lahko kdo zamenjal. Ja, kar je. Kar poprimi za delo, pa ti tudi doma ne bo krulilo v želodcev. Mojster, 3 leta in še malo čez so minile. Rad bi domov, da vidim očeta in brate in mater. Priden, močan in deloven fant si. Prav rad bi te obdržal za pomočnika. Toda tvoja volja, tvoj svet. Naučili ste me mlinarske obrti. Hvala, mojster mlinar. Nič ti nisem plačal, satelita. Zato ti dajem v dar tega oslička, sivčka. Ni za vprego, tudi tovorov ne nosi. Ja, zakaj pa je potem? Če mu zašepetaš v uho besedo brikle, brit, bljuje zlato, cekine. Vsakokrat za polnomočno. A lahko preverim to čarovnijo? Le daj. Brikle, brit? Wow, je to mogoče? Miruj, sivček, da poberem te cekine. Joj, se to je celo bogatstvo, mojster mlinar. Pa z Bogom in ostani še naprej tako deloven in dober fant. Pa jo je tudi srednji brat mahnil proti domu. Za seboj je vlekel oslička sivčka. Namenilo pa se je, da se je ustavil v isti krčmi, kjer je krčmar njegovemu bratu zamenjal mizico. Krčmar, lačen sem in žejen od dolge poti. Pa hlev mi pokažite, kamor lahko privežem žival. Kar notri. Osla bom pa jaz odpeljal hlev. Ne, ga bom kar sam, da bom vedel, kje je in da bom siguren, da je privezan. Čuden tič, ta fant. Mizica, pogrni se.
Kakšne dobrote kuhate pri vas. Še dobro, da sem tako zelo lačen. Kar postrezi si, najej in napise. Zdaj, ko sem sit, bi vam rad še plačal, kajti jutri bom že zarana krenil na pot. Koliko sem vam dolžan, krčmar, za hrano, pijačo in za prenočišče? 2 zlatnika. O, je pa kar drago tu pri vas. No, malo počakajte, krčmar, precej pridem in vam prinesem denar, prav? In vzel je fant prazno mošnjo in odšel v hlev. Krčmar pa za njim. Brikle brit. Priden sivček. Samo poberem še cekine, da plačam, kar sem dolžan. Ti se pa naspi. Jutri greva spet na pot. Šmentana reč. Osel, ki bljuva zlatnike. Brikle brit, mu je zašepetal. Morda so to čarobne besede. Prav rad bi imel takega osla. Nekaj si moram izmisliti. In to še nocoj. Že zarana drugega dne sta jo srednji sin in njegov osel mahnila na pot. Vidiš, sivček, tisto hiško? Tam je doma moj oče, moja mati in moja brata. Oče, prišel sem. Kaj je postalo iz tebe, sin? Za mlinarja sem se izučil in osla sem dobil za plačilo. Oslo imamo tudi sami dovolj. Bi mi bila že ljubša kakšna koza. Ja, ampak to ni navaden osel. Ko mu zašepečem besedo brikle brit, zbljuva za celo mošnjo cekinov. Pozdravljen, brat. Si prišel domov z oslom? Ti pa z neuporabno mizo. Poslušajta in poglejta. Osliček, sivček, ne razočaraj me. Brikle brit. No, brikle brit. Pa kaj je zdaj to? Brikle brit. Kje so cekini? Joj, to je pa čudno. Še včeraj, ko sem plačeval krčmarju, kjer sem prespal, jih je izbljuval za poln mošnjiček. Tu je tisto, kar je ostalo. Zdaj pa samo riga. V kateri krčmi pa si prespal? Tudi meni se je zgodilo nekaj nenavadnega. Nekdo mi je zamenjal mizo, ki mi jo je dal mojster, pri katerem sem se učil za mizarja. Mizica, pogrni se, sem rekel, in miza se je šibila od jedače in pijače. Pri tej mizi sem jedel in pil in še zelo drago sem plačal. Potem je pa krčmar tudi tebi zamenjal čudežnega osla z navadnim, kot je meni zamenjal čudežno mizo za staro, razmajano. Sinova, obrti sta se bojda naučila. Previdnosti in zdrave pameti pa vama še vedno primankuje. Tu preberite pismo vajnega mlajšega brata, ki se uči za strugarja in kovača. Kaj? Napiši vam v pismo, kaj? Ja, razloživa mu, kaj se nama je pripetilo. Tako, on je bolj odprte glave. Morda se česa domisli. No, zdaj pa na delo. Brez dela ni jela. Saj veste to, ne? Spreten si, nikaj, pa tudi močan. Ihtenje kladiva ojača mišice. Prav postaven mladenič si postal. Odšel bi v svet in si poiskal delo. Še prej pa bi šel obiskat očeta, mamo in brata. No, če ne najdeš dela, se vrni. Pri meni si vedno dobrodošel. Hvala, mojster. Nič ti še nisem plačal za vsa ta leta.
Na plačilo za svojo pridnost. Kaj pa je to? Vreča in v vreči kov? Kaj pa mi bo kov? To ni navaden kov. Če ti kdo kaj hudega stori, reci, kov z vreče, hop! In kov bo skočil iz vreče in tako veselo zaplesal po hrbtih, da si bodo zapomnili. In ne bo odnehal prej, dokler ne rečeš, kov v vrečo smuk. Hvala za to darilo. Morda mi pride prav, kdo ve. No pa srečno. In oglasi se še kaj. In mladi strugarski pomočnik je prišel proti večeru do krčme, kjer sta bila osleparjena njegova brata. Še enkrat je natančno prebral pismo, ki sta mu ga napisala. To bo ta krčma. Če le nisem zašel s poti. Pozdravljeni. Se v vaši krčmi dobi kaj za podzob? Seveda, hrane in pijače imamo dovolj, pa še prenočiš lahko, če želiš. Izgleda, da sem prišel prav. Prisedi. Mizica, pogrni se. Pri vas pa bogato nahranite goste. Kako dobro kuharico imate. Imam. Kaj pa tebe nosi po svetu? Pri dobrem mojstru sem se izučil za strugarja in kovača. Zdaj pa grem iskat posel ali, kot se reče, s trebuhom za kruhom. Kaj pa nosiš v vreči? Nič posebnega za druge. Zame pa pravi zaklad. Saj sem služil 3 leta in še 4,5. Trdo sem delal vsak dan. To pa je moje plačilo. Zdaj sem sit, pa bi šel spat. Jutri zarana pa odrinem naprej. Ne bi zvrnil še en kozarček za dobro spanje? Kar dovolj je bilo jedače in pijače. Lahko noč. Krčmar je komaj čakal, da bi gost zaspal. Ko je domneval, da že trdno spi, se je po prstih približal vreči. Tedaj pa... Kov iz vreče, hop! Primi palico! Kaj sem ti naredil? Ustavi to preklemano palico! To je zato, ker stikaš po tujih rečeh, pa še kradeš jih. Mojima bratoma si zamenjal tole mizico, ki kuha tako dobro hrano, za navadno razmajano. In osla, ki bljuje cekine, za leno in trmasto oslovsko mrho, od katere ni nobene koristi. Kov v vrečo, smuk! Če ne vrneš čarobne mizice in zlatega osla, se bo ples s palico spet začel. Spravi to palico v vrečo, vzemi mizico iz zlatega osla in zgini iz moje krčme. Dobro, samo preverim, če je ta osel pravi zlati osel. Osliček sivček. Brikle brit. Na, te izbljuvanje cekine pa kar obdrži, krčmar tatinski. Mizica, pogrni se. Kar na osla jo natovorim. Palico pa spravim v vrečo, morda mi še prav pride. Pa adijo, krčmar. Dober dan, ste pri Južini? Poglejte, kdo je prišel. Najin brat, tukaj sem. Kaj pa si ti postal? Česa si se izučil? Strugar sem, oče, in kovač. In rad to delam. Domov sem prinesel pridne delovne roke.
Vama, brata, pa tisto, kar sta si prislužila in izgubila. Zlatega osla in čudežno mizico sem vama prinesel. Moja čarobna palica je izprašila tatinskemu krčmarju hlače, pa je sicer ne preveč rad, pa vendarle vrnil, kar ni bilo njegovo. Oče, zdaj pa povabi vse, ki hočejo k nam na gostijo. Pili in jedli bomo do jutra. Moja palica pa bo pazila, da se nam ne zgodi spet kaj neprijetnega. Mizica, pogrni se. Koliko hrane in pijače. Rikle Brit. Koliko cekinov? Sej toliko cekinov ne bomo mogli zapraviti sami. Bomo pa razdelili še tistim v vasi, ki nimajo. Pa še kozo bomo kupili za spomin na stare čase.